Kdo ve, ali ni pravzaprav sreča bolj v želji sami, kot pa v izpolnitvi želja? Kdo ve? Aj, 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 sreče ne kupiš pri kolporterju, kot kriminalko in kot časopis. Trajnina, nina, nena, trajnina, nina, na. Aj, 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 to ni artikel za supermarket, da jo le vzameš, pa plačaš in greš. Trajnina, nina, nena, trajnina, nina, na. Sreča stanuje v sedmem nadstropju, lift je pokvarjen, moramo peš. Koliko hoje, koliko muje, koliko te enoličnih stopnic. Aj, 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 ko pa na koncu pred njenim smo pragom, na vratih je listek, ni me doma. Trajnina, nina, nena, trajnina, nina, na. Pišemo knjigo miru. Pridružite se nam. 22. aprila na knjižnem sejmu in 23. aprila na svetovni dan knjige in noč knjige.